Žal. Davido je posvečen tematiki travm. Se želim malo podeliti svoje izkušnje v zvezi s to tematiko, koliko jih imam pri svojem raziskovanju in študiju movement medicine, nenasilne komunikacije. Mogoče pa komu to tudi zanimivo poslušati. Kot prva stvar, ki se mi zdi tako pomembna, ki bi rad podelil, je to, da kolikor opažam, imamo tako skrivljeno podobo do travm, oziroma da ima to en tak negativen predznak, so nekaj slabega. In se mi zdi pomembno, v smislu, imeti dialog okrog tega in začenjati spreminjati odnos do travme, oziroma teh izkušenj, ki jim pravimo, ki jih poznamo kot traumatične, da se začenja spreminjati odnos, da jih sami, da se sami v bistvu odločimo, da bomo spremenili odnos do tega. Kot drugo se mi zdi tudi pomembno eno zavedanje, da imamo v bistvu vsi travme. Kaj zdi sploh pomeni travma? Moja izkušnja je, da gre v bistvu za energijski ukaz, se pravi, da gre za nek energijski ukaz, ki se je zgodil na podlagi določene pretekle izkušnje. In gre potem torej za ujeto energijo, za ujete žepe energije. In ta energijski ukaz potem v bistvu močno vpliva na našo percepcijo, na naše prepričanje tudi. Se pravi, ni nujno zdaj, da so se zgodile neke stvari, ki so, ne vem, v smislu neka, ne vem, zloraba, fizična zloraba, posilstvo in taki res močni, traumatični dogodki, lahko se zgodijo tudi zelo običajne stvari, recimo otroštvo, ne vem, ena taka moja travma je bila, recimo, ko sem jo uspel raziskovati, ko sem bil, ne vem, mislim, ene 5-6 let star, sva z mamo delala kosilo, sem pomagal mami kuhati kosilo za očeta in za sestro in potem se je izkazalo, da sta v bistvu ona dva šla jesti nekam drugam in to je bilo zame zelo boleče. Pač ker ta moj doprinos, ki sem ga želel takrat ustvariti, nekako ni bil nekako sprejet. Seveda so tudi take zelo simple stvari, ali pa ne vem, v otroštvu je lahko neka traumatična izkušnja za otroka, recimo, ne vem, mali nariše neko risbico, ali pa ne vem, naredi nekaj z Lego kock in priteče k mami ali pa k očetu in reče, mami, le kaj sem naredil, ne. In recimo, da je takrat slučajno, ne vem, mama ali pa oče sta mogoče slabe volje, sta malo nervozna in nimata pač kapacitete se ukvarjati, dajati pozornosti temu otroku in mu reči ta neko smislu, dej, pospravite stvari, ne, kaj s tabo, ne. Kva se sploh greš, ne, kva to rišeš, kva to delaš. In še posebej, če so neke take stvari, ki se dogajajo na ponavljajoč način, se lahko potem to zapiše v, recimo, otrokovo podzavest, da njegovo ustvarjanje ni ok, da njegova v bistvu ustvarjalna, kreativna energija ni zaželjena. In to se potem pač te vzorci oziroma te energijski ukazi potem poniknajo v podzavesti. To se recimo potem kaže, ne, mogoče boste pri sebi opazili, pol ko smo starejši, ne, se kakšni taki dogodki ponavljajoči v otroštvu, se pol kažejo na način, ko se nekdo izraža in reče, pa se meni itak nikoli nič ne uspe, itak vse brez veze, česarkoli se lotim, itak nič ne gre, ne. Jaz itak nisem sploh kreativen, sploh ne znam nič narediti. Tak način razmišljanja, v bistvu to se pol oblikuje tak mišljenjski vzorec oziroma celotna identiteta in ko se totalno pol poistoveti z osebnostjo, z identiteto, s tem, da pač je totalno nesposoben in da nič ne more narediti in da česarkoli se loti, mu nič ne uspe. In to izhaja v bistvu potem, če bi šla ta oseba prav raziskovati, ne izhaja torej iz teh preteklih doživeti, ponavljajočih doživeti iz otroštva. In kaj še zanimivo, ne? Da taka traumatična izkušnja, ki je nekdo doživel kot otrok, recimo, ne, tudi če zgleda nedolžna, ne?
da ima tak ogromen vpliv v bistvu na to osebo in na percepcijo, zaznavanje te osebe. Se pravi, kaj se potem dogajalo? Zaradi tega energijskega ukaza, zaradi te travme, ki jo ima ta oseba, se je zoblikovalo, seveda gre tle energijski ukaz na nivoju čustva se dogaja, koliko je moje razumevanje. Potem se tudi oblikuje mišljenjski vzorec oziroma neko prepričanje, omejujoče prepričanje in temu bi lahko rekli, da potem to se nekako vrti v podzavesti oziroma v tem notranjem dialogu te osebe. In to potem ta notranji dialog, ki se glasi na način, nikoli mi nič ne uspe, nič mi ne gre, nikoli ne bo nič z mene, česarkoli se lotem, mi ne bo ratalo, ne. Ta notranji dialog potem vpliva na percepcijo, ker je podprt s čustvenim energijskim ukazom in z mišljenjskim vzorcem in na ta način v bistvu ta vzorec zamika našo percepcijo. In potem tudi, ko bo ta oseba, recimo, ne vem, recimo, da skuha kosilo in je neki, ta oseba, ki ima to traumatično izkušnjo, ta omejač vzorec. In da je, ne vem, trije ljudje ful pohvalijo, reče, wow, ful si dobro skuhal, ne, skuhala. In se bo ta oseba potem odzvala, ma ne, dej nekaj, si to kar nekaj brez veze, ne, jaz si tak nič ne znam, ne, in se bo naprej valjala, v bistvu, oziroma podpihovala ta mišljenjski vzorec, da je pač nesposobna, ne. Se pravi, percepcija je potem osnovana na podlagi tega našega notranjega dialoga in potem enostavno v bistvu filtriramo, ker v bistvu delujejo te traumatični odzivi in mišljenjski vzorci delujejo kot filter, ki ga imamo v bistvu čez oči in bo potem ta oseba enostavno filtrirala ven vse dogodke, kadarkoli bo kdo pohvalil, kadarkoli bo kdo povedal, da je, ne vem, ta oseba naredila imela nek pozitiven vpliv na nekoga drugega, da je skuhala dobro kosilo, da je, ne, če bi kdo rekel, da je veliko pomeni, recimo, odnos to osebo, ne. Bojo vsi te zunanji triggeri oziroma vse te zunanje observacije, jih bo ta oseba enostavno izničila oziroma jih sploh ne bo slišala. Ker pač tega percepcija ne omogoča. In vedno bo iskala in vedno bo ta oseba filtrirala samo tiste stvari, samo tiste odzive ljudi, ki bojo potrjevali to notranjo zgodbo. Potrjevali torej to travmo oziroma ta energijski zapis. Se pravi, ta oseba bo potem filtrirala v svojem življenju vedno samo odzive, ko bo nekdo rekel, pizda, mater si nesposobna, ne? Mater si nesposobna, mater si nesposobna, nič ti ne gre, le, za nobeno rabo nisi, ne? In te observacije bo pa ta oseba uspela opaziti, ne? In na podlagi teh observacij si bo potem naprej potrjevala to svojo travmo, ta svoj notranji ukaz. Tako da se mi zdi to v bistvu zelo, zelo zanimivo, no? Raziskovanje in pri sebi in pri drugih. Opazovanje teh mišljenjskih vzorcev, ki se pojavljajo in preopraševanje v bistvu teh mišljenjskih vzorcev, ne, zavedanje, da v bistvu način, kako razmišljam jaz, kako vi razmišljate, ni edini, da je več načinov razmišljanja in nekako vnašanje zavedanja o te mišljenjske vzorce in kaj se dogaja v ozadju teh določenih mišljenjskih vzorcev, kaj se dogaja v telesu. To se mi zdi v bistvu tako zelo, zelo zanimivo raziskovanje, no. In še to mogoče, no, tisti, ki mogoče mislite, da nimate nobenih travm, ne, to je verjetno sicer veliko ljudi tudi. Moje doživljanje je to, da smo v bistvu sposobni se začeti spopadati ali pa nekako recimo zdraviti ali pa soočati s temi traumatičnimi izkušnjami oziroma govorimo o spominu, o spominjanju. Da smo mogoče k temu poklicani skozi nek dogodek oziroma, da se ta sposobnost počasi zgradi, ta kapaciteta se zgradi in dokler ne bomo imeli te kapacitete zadirati s temi energijskimi naboji, travm in se v bistvu poglabljati, globljati v to svojo psiho, enostavno se te spominje ne bojo začeli vračati.
tega, ker je naša človeška psiha pač inteligentna in je tle neka inteligenca, ki pač ve, kdaj smo kot posamezniki pripravljeni predelovati določene pretekle izkušnje in kdaj ne. In s tem ni nič prav, nič bolj prav, nič bolj narobe, noben ni nič boljše ali pa nič slabšine. Če se je s tem pripravljen soočati, pač eni smo se, eni se pač niste ali niso. Ne. In vsak ima pač svojo pot in vse je okej. Okay, tako da meni je bilo tudi zanimivo, da sem na 4-5 let nazaj mi je to povedal en ta en čitelj oziroma en ta teacher, no, en šaman in mi je bilo zanimivo, no, in sem potem čez ene 2 leti kasneje sem začela v bistvu skozi svoj proces raziskovanja, so se mi začeli v bistvu vračati prvi spomini, ki so pač ponikali v podzavest, ne, se pravi prvi spomini, ne vem, ki so bili mogoče 30 let nekak, ali pa še več, ne. 20, 30, 35 let, ko so bili v moje podzavesti. In se mi potem recimo obrnil nek spomin na otroštvo. Vse so spet lahko take banalne stvari, ne, lahko je, ne vem, traumatičen dogodek je, kako mi je bilo težko nositi nekom tricikl plastičen, ko sem imel, ne vem, 4 leta, kako mi je bilo težko nesti po stopnicah. In mi ni noben pomagal, recimo, ne. To se zdaj z vidika odraslih, se nam zdi to smešno, ne, ampak ko si ti tam 3-4 leta stvar ne starne, ti ta tricikl je to, pač, celo vesolje zate, ne. Tako da ja, se mi zdi to zanimivo, no. In pa recimo, da bo ta video že kar dolg, kaj je potem pot osvobajanja, ne, iz teh traumatičnih izkušenj. Kako spet lahko začenjamo spreminjati odnos do lastne bolečine, kako se lahko učimo čustvene inteligence, in v bistvu odnosa in stika s tem čustvenim svetom. Osvobajanje lahko potem prije skozi razne kreativne procese, ustvarjalne kreativne procese, ne vem, ples, glas, recimo je super, ne, glasba, gib, ne vem, vse vrste umetnosti, igranje inštrumentov, kiparjenje, risanje, slikanje. Ker potem damo temu energijskemu potencialu, damo v bistvu, dovolimo izraz in na ta način se potem začenja transformirati, ne. Ko jaz potem nekaj narišem, napišem pesem, ki se naslavlja na ta čustven naboj, ki je v meni prisoten ali pa na to žalost, ne. Se potem začenja proces transformacije. In prvi del, ki se nanaša, je bolj pač eno to ozaveščanje teh traumatičnih izkušenj, drugi del je potem sproščanje tega energijskega naboja, ne, skozi jog ali pa skozi, pol so razne dihalne tehnike, se lahko uporabljajo, gib, ustvarjalni procesi, se pravi, da sprostimo ta energijski naboj in na ta način se v bistvu ustvari prostor, da lahko ustvarimo nek nov zapis, neko novo prepričanje, ki si ga potem v bistvu ponavljamo. Se pravi, če je bilo prej moje prepričanje, nič mi nikoli ne uspe, vse je brez veze, če se kol celoti mi ne bo nikoli ratalo, potem si recimo je moje novo prepričanje, z katerega spet si moram kar nekaj časa ponavljati in spet ga lahko pišem, rišem, spet lahko v bistvu podpiram to novo prepričanje z različnimi kreativnimi vsebinami, ga lahko zaplešem recimo. In je to novo prepričanje mogoče nekaj v smislu, ne vem, česarkoli se lotim, vedno najdem podporo, da ta projekt izvedem. Kadarkoli se mi pri nekem projektu, odnosu zatakne, vedno najdem kreativne rešitve, podprt sem. In tako naprej, skratka, ta nova prepričanja, ki so podpirajoča, si jih lahko v bistvu vsak sam oblikuje. Nekaj, kar se mi zdi pač fajn, da bi vas podprlo. In potem nekako drilamo, si ponavljamo ta nova prepričanja. So taki enchantmenti, ne bi se reklo. Si jih ponavljamo in potem, potem v bistvu na ta način ustvarjamo tudi spremembo v našem notranjem sanjanju oziroma v našem notranjem dialogu, ki ga imamo samim sabo in z življenjem. Se pravi, če se ta naš notranji dialog potem spremeni in naš nezaveden tok misli zdaj na novo deluje na način, da si govorimo, ja, pač kjerkoli projekta se lotim, vedno najdem podporne rešitve, vedno najdem podporo, vsak projekt speljem,
temu, če se mi pojavijo preizkušnje, recimo, kadarkoli se znajdemo v zagati, sem vedno podprt, brez težav, prosim za pomoč, recimo. Ne. In potem, ko imamo ta nov mišljenjski vzorec, usidran, bolj ko se usidra v našo podzavest, bolj to potem vpliva tudi na našo percepcijo, na naše zaznavanje okolja in bomo potem naenkrat začeli filtrirati skozi našo percepcijo stvari, ki podpirajo ta nov mišljenjski vzorec. In zdaj, eno tako zanimivo preopraševanje, ne, na zven se v bistvu, po mojem, no, se ne veliko spremeni, bolj se spremeni torej v naši percepciji, v našem zaznavanju. Če smo prej, ne vem, če je bilo prejšnje omejoče prepričanje, kot sem rekel, noben noče sodelovati z mano, ne, sem prej zaradi tega omejočega prepričanja, ko sem dobil kakšno ponudbo za sodelovanje, sem kar skenslo, ker to ni bilo to, ker to bilo itak brez veze, ne, to itak ni to, kar iščem. In zdaj, če se bi pa ista stvar zgodila in ima zdaj novo prepričanje, ne, vedno dobivam nove projekte, vedno se ljudje, vedno opažam, ko se ljudje odpirajo za sodelovanje z mano, bom pa to isto observacijo, to isto povabilo zdaj sprejel, rekel, wow, lej to, tle me nekdo vabi k sodelovanju, gremo pogledati, kaj se tle dogaja. Tako, evo, toliko je zdaj ta video tematiko travm, upam, da vas kakorkoli podpre, če imate kakšno vprašanje, komentar, z veseljem preberem, slišim vaše doživljanje. Čau.